En lep dober večer, evo, tako dolgo, kot bom lahko držala, tako dolgo bom govorila. Tanja Skaza z vami, četrtek 2020, malo prej mi je rekel mož, koliko že imam to live, se nekaj 291, rekel, konsistentna pa si. Javljam se vam iz čudovitega Hvara, tako lep pogled imam, se ne vem, pol na koncu bom obrnila, da vidite čudovito, res vrhunsko. Tako da sem še kar v kopalkah, ampak vseeno sem želela se vam javiti, pa vam danes se dotakniti eno temo, ki sem jo dobila na, če se spomnite, na duhovni šoli, dobila sem 6 pomembnih točk in ena izmed tistih pomembnih točk je bilo tudi prijateljstvo. Marsikdaj slišim, jaz imam ful veliko prijateljic, jaz imam to, jaz imam ono. Jaz bom res vesela, če katera ali pa kateri napiše, komu ste prijatelj. Ker mi dejansko vedno lahko vprašamo, govorimo o sebi, zelo težko pa o drugim. Zakaj je prišla ta tema meni na dan? Kaj se mi je zgodilo na duhovnišče? Čakaj, to moram nekako drugače reči, ker če ne bo roka bolela. Se moram nasloniti. Oh, boljše bo. Boljše bo. Marsikdo dosti krat reče, da ima dosti prijateljev, prijateljic. Jaz sem si to konstantno želela in sem jih imela skozi vsa leta, ampak danes, jutraj sem dala post gor, ki z veseljem si želim, da si vas čim več prebere. Res se mi je mogoče tako zgodilo. Vedno sem želela imeti, rečemo temu, pametnejše, bolj uspešnejše, kot sem sama. In tudi rada sem dajala vsem prijateljicam, ne vem, tako sem jih rada dajala na pedestal, da jim povem, koliko so zame pomembne. In tudi, ko se spomnim, sem vedno želela, oziroma tako, ne sem vedno želela, vedno mi je bilo pomembno, da Če imamo prijateljico, da se zavedamo, da karkoli nekdo slabo reče o njej, govori slabo o vasana. Tako da to je pri meni nedovoljeno. To pomeni, če nekdo želi karkoli govoriti o moji prijateljici, to pomeni tam, ker jaz rečem, da sem njena prijateljica, ker ne morem jaz govoriti o njej, to pomeni jaz lahko samo rečem, ne vem, te vprašam osebo, ali mi dovoliš, da sem tvoja prijateljica, ne morem pa govoriti o drugi osebi. To pomeni, ko imate prijateljico, je zelo, zelo pomembno, da ne dovolite nikoli, nikomor, da karkoli reče slabega o tej prijateljici. Nič, res nič. In v življenju, ful lepo imam tamle, gledam moža na drugi terasi, ker je, on me pa pustil tlele, s nekaj hiter, da naredim nekaj, da naredim hiter live. Tako da, prijateljstvo samo po sebi je zame zelo, zelo redko. Malo prej je dodala moja draga prijateljica Vesna pod objavo. Jaz sem dobila to na obredu, da je prijateljstvo res kot tako in tako tako krhko steklo. Res ga je treba negovati. Ampak zdaj vam bom povedala, zdaj sem bolj želela odpreti zgodbo, kaj jaz mislim in bom vesela vaših mnenj, če mi boste napisali, koga imate za, komu ste vi prijateljica, ne, kdo je vaš prijatelj, komu ste vi prijateljica, to meni to, kar bom zdaj povedala. In sicer, če zdaj gledam za nazaj, sem vedno želela tako, da me prijateljica zaščiti, da prijateljica ne posluša, da prijateljica si misli same dobre stvari o meni, da tudi, ko je karkoli slabega, da bo stopila na mojo stran, da nikoli ne bo stopila na nobeno drugo stran, ampak da me bo sprejela v dobrem in v slabem. Jaz včasih rečem, da to je čisto enako kot pri možu. Moža imamo radi in smo v dobrem in v slabem. Isto tako je s prijateljico. Tako da bolj, ko sprejmemo to prijateljico in dobrem in slabem, lahko gradimo sebe. In se spomnim, ker sem eni izmed mojih prijateljic rekla, lej, karkoli da se zgodi, ti vedno moraš stopiti na mojo stran,
ne glede na to, ali naredim dobro ali ne. In takrat se spomnim, da mi je ta prijateljica rekla, ne, da ne bi mogla, zato ker pač to ni moralno za njo. Ampak v vsakem primeru, vse veste, prijatelji so zato, da tudi ko delajo napake, da jih imamo radi. In ponavadi, ko mi kdo reče, da ima veliko prijateljev, jaz rečem, kaj pomeni prijateljstvo? Znate stopiti, narediti črto, znate reči, tole je meja, tule ne dovolim, da govorite kaj o njej ali pa da govorite o njemu, kakorkoli. To zame pomeni. Zame pomeni prijatelj včasih še mogoče močneje kot mošana. Isto tako je potrebno s prijateljico graditi odnos. Jaz dosti krat rečem in to tudi v videih, tudi učim na akademiji, moški vas ne more opolnomočiti. Lahko vas opolnomoči samo ženska. Moški vam daje varnost, moški vam daje preizkušnje. Zaradi tega, kako naj moški ve, kaj vi želite ali pa v čem ste ve dobre. To lahko ženska. Samo ženska žensko lahko opolnomoči, nikakor drugače. Tako da opolnomoči, gradi odnos, si pokaže vse tisto, kar mogoče sama ne ve. Ne? Tako da v tem primeru si predstavljam, drage moške, da dovolijo ženski raziskovati. Evo, zdaj smo na dopustu, pa bom mogoče malo povedala, z možem, tisti, ki še ne veste, sva šla na tedensko potovanje z motorjem in smo vsaka dva dni v drugem mestu. Ne? In je prav čudovito gledati, ko smo bili v Zatonu, a ne, prvo bom to povedala, najprej bom to povedala. Odkot sem se jaz učila, jaz sem si vedno želela, da ko imam prijateljico, da me sprejme v dobrem in slabem, da ne tekmuje z mano, to, kar sem danes napisala, koliko takih žen sem opolnomočila, ko bi desetkrat bolj bile uspešne, če bi bile zrave mene, kot pa da želijo iti pred mano. Naprimer, če se spomnim v vsem tem obdobju, sem marsikateri ženski tudi pomagala, da je postala to, kdor je. Ne? Tako kot je meni nekdo postal, ampak vedno sem se zavedala, da ne morem iti pred to osebo, ki mi je pomagala, ampak da se lahko zraven nje. Ni dobro iti zadaj, ampak vedno biti zraven nje. Zato je danes odličen pregovor, ki sem ga napisala v prvi objavi. Tako da, mogoče mi je ta, se vidi, da sem čist dopustniška. Izkušnja, ki mi je bila odlična, zato, da želim tudi jaz to imeti in da je to, ko rečejo, redkost, res je pravo bogatstvo imeti pravega prijatelja ali pa prijateljico, je spoznanje, ki ga ima moj mož s svojim prijateljem Petrom. To je noro, kakšna prijatelja, koliko bi se lahko človek naučil, a ne? V dobrem in v slabem, vedno si stojite ob strani, 10 let vmes, mogoče še malce več, skoraj več kot 10 let, ko je Igor mene spoznal, potem je še Peter svojo ženo spoznal, smo se malce oddaljili, ampak po nekih določenih letih sta se ponovno združila. In kaj je bilo najbolj zanimivo, kot da se nikoli ne bi razšla. To je nekaj najlepšega, čudovito videti, koliko je to ljubezni, koliko je sreče, koliko je tega, ko lahko globino gradi s prijatelji, ko lahko poveš dobre, slabe trenutke, ko te znajo zaščititi, naprimer, tudi mi je všeč, ker prijatelji tudi potem probajo, preizkusijo to, kar ti počneš, ne vem, Igorjev prijatelj Peter je brez težav tudi on probal, je šel na obrede, še svojo ženo je dal, to pomeni, da res se vidi, ka en drugemu stojimo ob strani. No, in ko sem to opazovala, sem rekla, če bom kdaj imela prijateljico, jo želim imeti takšno, v dobrem in v slabem, ko želim, da me sprejme, ko sem fantastična in ko me sprejme, ko sem v slabe energiji, ko me sprejme, da lahko tudi komu pojamram, ker to je tisto, kar si človek želi. Ne? Vse ne moramo biti skozi idealni, ampak takih je malo. In jaz, ko kdaj slišim, ko mi rečejo, da so prijateljice in potem slišim, kako eni drugi govorijo, jaz vem, da to ni prijateljstvo. Prijateljstvo je nekaj, kar je res treba negovati. Negovati, veliko se naučimo,
Jaz mislim, da kvečemu še lepši odnos lahko zgradimo s prijateljico kot pa s partnerjem. Zato, ker tudi bolj na spoštljiv način možu lahko karkoli rečete ali pa mož vam, ampak prijateljici pa je vedno treba spoštovanjem reči. In kar bi si najbolj želela, da se zavedate, da prijateljstvo ni nekaj, ko zamerite, pa potem se odmaknete, ampak prijateljica nikoli ne zameri drugi prijateljici. Če sta prave prijateljici, sta zavedno, vedno povezani. Ok, tako da, jaz sem to videla pri Petru in pri Igorju in sem si to želela imeti. In to imam. In dve leti nazaj sem si napisala, da si res želim imeti prijateljice, ko bom srečna z njimi, ko bom opolnomočena, ko mi bo fajn. Dobro, zdaj si še želim, zdaj mi je mož odobril, da lahko grem enkrat na leto na eno luksuzno potovanje, to pomeni, da lahko potujem, ker moj mož ne potuje rad. Tako da eno si še moram najti za to, da bo potovala z mano, da bomo šle kamorkoli, da eno potovanje na leto. Čeprav te imam, zdaj ona ima vse partnerje, tako da ne bi zdaj rada odvajala iz stran od partnerjev, tako da mogoče kaka, ki bo samska pa, ali pa bo ona, mož ji tudi ne bo, mogoče mož tudi ne rad potuje, potem bo pa ona tudi zbrala, da bi rada potovala. Drugače pa, ja, prijateljstvo je nekaj, kar je posebnega. S čem bi zaključila? Da je to največje bogatstvo, da je to včasih je lahko prijateljica, večja sestra. Jaz sem rekla moji prijateljici, da smo kot sestri in da bomo vedno v dobrem in v slabem skupaj. Izredno imam rada, vedno sem bila prepričana, da se lahko dela posel s prijateljico. Eno prijateljico imam zdaj, ki je najprej postala moja stranka, potem je kot iz stranke postala moja poslovna partnerka. Danes pa lahko rečem za njo, da je v mojem srcu napolno. Ne? In tudi sprejema me takšno, tudi jaz njo sprejemam takšno, kot je. Ok, da končam zgodbo. Čeprav sem si napisala cel kup stvari, lepih, zato bom vesela, kako vi vidite prijateljstvo, ali ga vidite na tak način. Predvsem, kar pa je, prijateljstvo se ne gradi na način, da ne upate povedati, kdo ste, ampak da izdate, kdo ste. Da poveste, kaj nas muči. Aha, zdaj pa tisto, kar sem. Seveda na Hvaru, eni pravi, da je zelo drag otok in res je. To pomeni noro. Gledala sem, pač malce to pazuje. In so tri prijateljice so prišle skupaj. No? Dve sta malo bolj povezani, ena je malo manj. Prav lepo je pozvati. Včasih je fajn te to pozvati. In potem sem videla, kako je ena iz mojega pogleda niso bile prave prijateljice. Ano? Niso bile prave prijateljice, ker je ena izmed njih bila res lepa, res čudovita in tako vse od karizme, energije. In pol ta druga sem prav videla, kako je malce zavida za to njeno lepoto ali pa naprimer, kako jo občudujejo, kako je ljudje so ji naklonjeni. In takega prijateljstva si nikoli nisem želela, čeprav to je v življenju. To se dogaja. No? Tako da, raje imejte manj prijateljev in tiste ta prave. Jaz sem se tako odločila, raje imam eno, pa sem z njo srečna, pa sem srečna z njo v naravi, pa sem srečna na obredu, pa sem srečna na morju, pa sem srečna točno takšna, kot sem, da ne rabim biti popolna, kot pa da imam 10 prijateljic, pa da nisem to, kdor sem. Res me zanima, kako vi gledate na prijateljstvo. Je pa res nekaj drugega, mogoče še naj končam s tem. Vedno sem se predala prijateljstvu. Res sem se vedno predala. Čist vedno. Do zdaj sem imela nekaj žensko, sem se jim res tako predala. In potem sem pač videla, da prijateljstvo je predaja. In če ne čutimo prave predaje pri drugi osebi, zato vedno lahko rečemo, jaz sem njena prijateljica. To vi ne govorite izključno o sebi. Ne morete govoriti, da ona je vaša prijateljica. Vi govorite,
jaz sem njena prijateljica. To meni, jaz sem zbrala, da bo ona moja prijateljica, da bom jaz vse naredila za to. Da jo imam v srcu, da jo zaščitim, da bom rasla z njo, da se bom smejala, da bom v dobrih in v slabih trenutkih z njo, da bom gradila globino z njo, da bom spoznavala, da jo bom upala vse povedati, to vedno vi počnete. In ta prijateljica, ta druga se odloči, ali si ona to isto želi za vas. Ok, tako, zdaj vam želim pa en čudovit večer. Upam, da se imate lepo v vaši družbi, kjerkoli pa ste. Res bi rada slišala, kako vi, ali pa prebrala, kako vi gledate na prijateljstvo. Ali je to prijateljstvo samo, jaz ga pač ločim, prijateljstvo z nekomu, ko žuram, ali pa z nekomu, ki gradim odnosa. Če imam prijateljico, si želim globokega odnosa, globine. Ne želim si samo površine. Te površine lahko dobiš kjerkoli pa si. Z znanci, ki jih srečaš, ali pa malo lahkotnosti. Tudi tlele na Hvaru je cel kup Slovencev. Ampak prijateljstvo je pa nekaj, kar pa človek lahko raste. In se širi, širi tako umsko, emocionalno, predvsem pa spiritualno. Tako da en lep večer vam želim. Srčno upam, da ste dobili kak pameten nasvet od mene, kaj je prijateljstvo. Jaz vem, da imam rada prijateljico, da mi veliko pomeni. In da sem vesela, da je v mojem življenju. Tako da. En čudovit večer vam želim. Čudovit vikend. Jutri gremo pa na Korčulo. Jutri gremo pa uživati na Korčulo. Zdaj. Čau.